Evropska unija na sejmu Agra v okviru kampanje EU varujemo skupaj predstavlja evropske junake. Ena od njih je tudi Irena Likar. Irena Likar je del ekipe Notranjskega regijskega parka, ki v svoji viziji navaja, da želi postati najuspešnejši slovenski naravni park in svetovno prepoznano zavarovano območje, ki je v ponos lokalnim prebivalcem. Life Stržen je kompleksen projekt, glavni cilj in njegova glavna aktivnost projekta je obnova vodotoka Stržen na Cerkniškem jezeru, poleg tega pa se bo vzpostavila tudi infrastruktura na Cerkniškem jezeru in s tem ciljem, da se preusmerja obiskovalce iz občutljivih območij in oblikuje se gnezditven življenjski prostor, izjemno skrivnostni in redki ptici bobnarci na Cerkniškem jezeru. Kot pomembna je pa tudi komunikacija v projektu, se pravi komunikacijske aktivnosti, ozaveščanje, sodelovanje s šolami, razni dogodki, sodelovanje z domačini, s kmetijami in ostalimi domačini, v bistvu celotno skupnostjo občino Cerknica. Da bi projekt, kot je Life Stržen, v celoti uspel, je potrebno sodelovanje in vključevanje različnih deležnikov. Za uspešen projekt je zagotovo to edina prava pot, ker je ljudje, da sprejmejo projekt. Notranjski park je z njimi komuniciral že tudi 2 leti prej, da so seznanjeni z aktivnostmi, da ti v bistvu, ko projekt prijaviš, da veš, da si ga sposoben izvesti, da se vsi z njim strinjajo in da stvari tečejo in da je sprejet v okolju. Irena Likar je junakinja kampanje EU varujemo skupaj. Junaki so dali obraz številnim posameznikom in organizacijam. Dobro je, da se govori o naravovarstvu, da se prepozna projekte, kot so recimo naš projekt, da se ljudje zavedajo, da je to ključno, da se ohranja naravo za naše zanamce, da ni to samo neka fraza, ki jo izpostavljamo, ampak da tudi poskušamo vsi delovati v to smer in je dobro, da se na vseh medijih in raznih portalih izpostavlja pomen tega. Zavedanje o pomenu varovanja okolja se nekako vedno bolj prebija v ospredje, tako na ravni posameznika kot družbe. Tudi mediji so pripomogli k temu, da se govori o težavah, ki jih pač naš planet ima, in z vsako generacijo in z vsakim, bom rekla, letom, večjim ozaveščanjem se ljudje čedalje bolj tega zavedajo. Zagotovo. Upam, moramo pa vseeno narediti še nekaj, ni to dovolj, pač treba je tudi nekaj ukrepati, ne samo, da se zavedaš, ampak da tudi nekaj narediš na tem področju, da greš iz tega svojega mehurčka obdobja in poskušaš se bolj skromno obnašati in pustiti nekaj tudi za druge. Sicer pa je njen cilj preoblikovati obstoječi življenjski prostor ptice bobnarice, da njeno gnezdenje ne bo več ogroženo. Bobnarica je vodna ptica selivka in spada v družino čapelj in v Sloveniji gnezdi le na območju Cerkniškega jezera.